Idriji je v soboto 10. junija potekalo državno prvenstvo v orientacijskem teku gluhih, ki ga je organiziralo Društvo gluhih in naglušnih Severne Primorske v sodelovanju z orientacijskim klubom Azimut ter Športno zvezo gluhih Slovenije. Tekmovalci so bili razdeljeni v različne kategorije. Trasa je potekala samo po mestu. V mestu je bil teren zelo razgiban. Kontrolne točke so bile skrite večinoma ob stavbah, na vogalih stavb, ob potokih, ob mostu, ob drevju in ob vodi. Thank you.
V soboto, 1. julija, bo potekalo državno prvenstvo gluhih v športnem ribolovu, ki ga bo Društvo oseb z izgubo sluha Celjske regije organiziralo pri ribniku Preserje v bližini Braslovč.